Kar se pa tiče možnosti za izboljšanje samo tega manjšega segmenta, torej informativnega programa, pa je tukaj en problem. Nacionalka še vedno ohranja tukaj način, ko v bistvu samo neposredno tekmuje s komercialko, namesto da bi stvari postavila drugače. No, tisto, kar pa iz tega sledi, pa je nauk, da dokler nacionalka samo tekmuje z istega vrednostnega zornega kota s komercialko, je to vnaprej izgubljena bitka. Povsod po svetu, kjer so obstajajo nacionalne televizije, so se te obdržale ali celo povečale krog gledalcev, tako da so si prizadevale za bistveno večje standarde, za bistveno širši spekter različnih mnenj, za bistveno večjo strokovno raven poročanja, kot so jo lahko dosegale komercialke. In potem so v tej bitki za gledalce pridobile nek drug krog gledalcev, tisti krog, ki ga komercialka nikoli ne more. In tukaj je v resnici še največja rezerva za to, da tudi nacionalka, to se pravi Radio Televizija Slovenije, tudi v informativnem programu dobi nove gledalce in izboljša gledanost tega dela programa.